Živijo. Odločila sem se, da malo spregovorim o samem letu. In sicer je to leto 11. 2018, če se štejemo vse številke skupaj, dobimo v bistvu številko 11, ki se jo ne razbija, ker je to mojstrska številka. In mnogi me v bistvu kontaktirajo, ker se jim res veliko stvari dogaja, tudi sama imam veliko sprememb. In nasplošno je to leto mnogih sprememb, recimo prej je bilo tako leto 2009, da se mogoče malo vrnete pa pogledate, kako je bilo z vami, kaj se vam je dogajalo v letu 2009. In to je res leto mnogih preizkušenj, mnogih morda lekcij. In kar lahko tukaj rečem in nasvet, ki ga lahko dam, je to, da se ne upirati tem spremembam, tem lekcijam, tem preizkušnjam, kakorkoli stvari se ti dogaja, vse je v bistvu z namenom in toliko, kot si sam pripravljen, kot je pripravljena tvoja duša, zna biti intenzivno. Znaš doživeti tudi recimo različne šoke in tako naprej in tako naprej. To so v bistvu vse že vnaprej dogovorjene stvari in včasih so vsi ti šoki, vse te izkušnje, lekcije potrebne za našo rast. Zato, ker ko smo prišli na zemljo, smo se odločili, da se bomo učili preko izkušen, preko preizkušen. In tako šola učenja zgleda na zemlji. Ne si preveč stvari jemati k srcu in preveč osebno. Poskušaj na vse skupaj gledati z humorjem, se nasmejati samemu sebi, svojim morda reakcijam, starim načinom delovanja, vzorcem in vedi, da lahko vsako stvar presežeš, tako da stvari pogledaš iz višje perspektive, da poskušaš videti višjo sliko, kaj ta določena situacija uči. Največkrat so stvari večplastne, ne, in nas lahko ena izkušnja uči mnogo stvari, ne, še posebej, če je neka ključna izkušnja za našo dušo. Lahko temu tudi rečemo iniciacija, ko nas samo življenje inicira in v bistvu potem s tem zelo zrastemo. Veliko krat se ljudem zgodi, ker so jim izkušnje, preizkušnje, stvari tako zelo težke in ne razumejo, kaj se dogaja, se morda sprašujejo, s čim so si to zaslužili, zakaj se to dogaja njim, da se popolnoma zaprejo in da so potem jezni sami nase na življenje samo. Tukaj naj vam zaupam, da to samo podaljša proces učenja. To samo podaljša v bistvu naš proces rasti. In izkušnje, tako kot verjetno živite, da ene stvari se vam morda v življenju ponavljajo, zaradi tega, ker same lekcije, samega učenja še vedno morda niste osvojili. Takrat, ko se stvari ponavljajo, je nekaj še tam, kar se moramo iz same situacije naučiti. Tako da ja, dovolite si pogledati stvari iz više perspektive. Prisluhnite si, kaj v določenem trenutku potrebujete. Ali potrebujete vpogled, ali potrebujete popoln odmik, umik. Pogled vase, ker včasih, ko se umaknemo, lahko stvari lažje vidimo, lažje razumemo, ko smo v samem vrtincu dogajanja, pa nam je morda vsega preveč, je morda preveč vplivov in ne moremo na stvari pogledati objektivno in z neko distanco.
Tako da si prisluhnite, kaj v določenem trenutku potrebujete, kako vam bi bilo v določeni situaciji, če si prisluhnete, če si sledite, morda, kaj bi bilo najboljše za vas v tistem trenutku. To ne pomeni, da greste v neko cono udobja in kakor sem že na začetku opozorila, da na ta način se odrežete od vseh izkušenj, da zbežite iz situacije, ampak res je ta umik z namenom višjega pogleda in globjega razumevanja vsega, kar se dogaja. Tako da včasih je pa lahko lekcija tudi ta, da ne rabite vsega vedeti, da ne rabite vsega razumeti in da ne rabite vsega nadzirati. Veliko ljudi poskuša nadzirati svoje življenje in imeti vse pod kontrolo. In lahko je lekcija tudi, da se prepustiš toku življenja, da dovoliš, da ti življenje samo, tvoji vodniki, angeli, mojstri, pokažejo, kaj je zate. Seveda lahko komuniciraš z njimi, jih prosiš za določena sporočila, jih prosiš za vodstvo. Tako, veliko ljudem se zdaj dogaja, da vključno z mano, ne, pri meni so mogoče, če se ukvarjaš s temi stvarmi, so kakšne lekcije še večje in na višjih nivojih. Zaradi tega, ker rabiš morda še več izkušenj, zaradi tega, da lahko potem resnično razumeš druge in v bistvu, da lahko pridobiš to globoko, širše razumevanje, znanje, modrost. In včasih res potrebujemo le spustiti. Spustiti stare stvari, stare vzorce, zaupati, verjeti, se prepustiti, uživati. Recimo opažam, da si ljudje sploh ne želijo, da si ljudje sploh ne dovolijo, ne dovolijo uživati, uživati v življenju, uživati v vsakem trenutku. In v bistvu imajo polno nekih stvari, ki jih morajo dosežti in šele takrat si lahko privoščijo užitek. Polno nekih pogojev, polno nekih omejitev. Tako je tudi tukaj, da si probate res priznati, pogledati, morda kako je to pri vas, in da si res dovolite živeti in uživati življenje. Da si dovolite rasti, se učiti in da se ne bojite sprememb. To leto je polno sprememb in je tudi leto iluminacije, ko v bistvu svetloba le želi presvetliti vse staro in nam daje možnost, da vse to spustimo, pustimo za sabo in v bistvu vse te izkušnje, vse, kar se nam zdaj odpira, je velik blagoslov. Vsaka izkušnja, vsaka rast je blagoslov. Ok, malo o samem letu enajstke, tudi to, da veste, da če imate preizkušnje, če se vam dogaja mnogo stvari, da je to popolnoma normalno, da je to normalno za takšna leta in da se ne sprašujete, joj, kdaj bo konec tega. Morda spremenite pristop do tega in se veselite sprememb in se veselite te rasti, in se veselite tega osvobajanja, ker za vsako tako izkušnjo se osvobajamo vseh teh vzorcev, vseh teh programov, ki smo jih prevzeli od družbe, družine in
Vsi ti programi, vse te omejitve, to nismo resnično mi sami. Dovolite si povezati se z resnično esenco samih sebe, z svetlobo, katera ste, z ljubeznijo, s katero, katera v resnici ste. In si dovolite spustiti vse, kar to ni. In to je leto enajstke, iluminacija, spuščanje vsega, kar v resnici nisi ti. No, to je to. Budite lepo.